Tečajnica. Vodnik po osebnih financah. Tretja sezona Tečajnice na Valu 202 se je prebudila v čisto novo realnost. Marja, zdravo. Pozdravljeni. Dobrodošla spet. Česa si se ti naučila recimo v teh koliko dveh mesecih zaprtja vsega pravzaprav skoraj, da? Česa sem se naučila? Jaz nisem prav veliko okrog hodila, tako da sem veliko denarja tudi privrčevala. Otroci so bili doma, nismo plačevali šolo, ni bilo teh izvenšolskih dejavnosti, tako da dejansko smo ustvarjali neke prihranke. Po drugi strani moram pa priznati, da me res preseneti odziv naših bralcev, ki so nas zasuvali z vprašanji, kam zdaj z denarjem. Želijo odpreti trgovalne račune, investirati na borzo. Zdi se mi, da so ljudje mogoče nekako se prebudili in spoznali, da je dobro imeti urejene osebne finance. Ja, se o tem bomo danes govorili. Moj dosežek, moram se pohvaliti, je pravzaprav, ker sem imel tudi malo več časa kot običajno, Excelova tabela z vsemi izdatki in prihodki in načrt varčevanja, ker najprej moram priti do tistega trikratnika mesečnih izdatkov ali koliko že, a ne? Ja. Za oblikovanje varnostne rezerve načeloma se priporoča od 3 do 6 mesečnih plač. No. V bistvu je čisto vse važno, da imaš kupček na strani in da je to za tvoje zlata rezerva za pač take čase, kot so sedaj. Kruno Abramovič, predsednik uprave NLB Sklad, je tudi danes najin gost. Pozdravljeni. Pozdravljeni. V eni od prejšnjih epizod smo že govorili, da se lahko recimo tudi posameznik pripravi na krizo, ki je zdaj prišla prej, kot smo jo pravzaprav pričakovali. Ne? Se pravi, ravno s tem, da načrtuje finance, da ima neko rezervo in tako naprej. In smo ugotavljali, da vedno bi pravzaprav posameznik moral imeti nekje na strani en ta kupček. Zdaj predvidevam, da se vi s tem strinjate. A ne? Se strinjam, absolutno se s tem strinjam, ne? Pri čemer je predvsem pomembno, da je ta naložba likvidna, se pravi, da moč do nje hitro prid. Edino morda je v Evropi, v primerjavi z ZDA, kjer se to recimo veliko več uporablja, ta potrebni kupček manjši, ker država za več stvari poskrbi, kar se pokazalo tudi recimo v tej pandemiji, ne, ko beremo število odpuščanj v ZDA, v Evropi praktično tega ni bilo zaradi ukrepov državne. No in zdaj se marsikdo, kot je že Marja rekla, sprašuje, kam zdaj z denarjem sredstvi, ki jih ima na razpolago in česa ne storiti. Lahko mogoče se dotaknem, sem mečken Excela. Ne? Excel je v bistvu zelo tako nepraktičen. Ne? Moraš imeti računalnik, vnašati. Ne, jaz to na telefonu počnem. Ali pa na telefonu. Obstaja cel kup mobilnih aplikacij, ki ti to v bistvu predvsej olajšajo in ti že sam preračuna. Ne? Ja. Plus grafično je lepše predstavljeno in te spodbuja k temu, da v bistvu daješ res na stran ta kupček. Tako da jaz pozdravljam to, da si se za to odločil. Mogoče bi pa vsem tukaj dodala še našo statistiko, ki smo jo, anketo, ki smo jo naredili med bralci in sicer smo ugotovili, da je 75% bralcev v tem času prihranilo kar nekaj denarja, 37% med 100 in 300 evri, 11% celo več kot 400 evrov. To se mi zdi tak dober način, ta kriza, da v bistvu ugotovimo, kaj so naše potrebe in kaj so naše želje, čemu se lahko odpovemo in čemu pač enostavno se ne moremo odpovedati. Uh-huh. Ti si recimo ugotovil, da ne rabiš hoditi verjetno vsak dan na kavice. Ali vsaj ne na tolik kavic. Ne? A pa tolik kavic. Ja. Pa recimo v shopping center, tudi ni treba iti vsak dan po nakupih še 10. puloverja mogoče. Ne, pravzaprav se je izkazal, zdaj ko je bilo recimo priporočljivo, da greš v trgovino redkeje, pa takrat nakupiš malo več in malo bolj načrtovano, da je to pravzaprav zelo dober sistem, ne? Ker sem zelo natančno predvidel, za koliko časa bom nakupil, kaj bom kupil in sem dejansko te stvari porabljal, ne da bi sproti hodil v trgovino po stvari sem zato, ker verjetno se mi je zahotelo. Verjetno si tudi natančno pripravil nakupovalni listek. Ja, ampak če ni bilo čokolade, je pač ni bilo. Točno to. Ja. Oziroma si pojedel tisto, kar je bilo v doma. Tako, ja, brokoli. Okay. Brokoli. Nazaj k osebnim financam. Ko nekdo ima nekje tisto zlato rezervo, ki jo potrebuje za sproti, če pride kaj nepredvidljivega, kaj zdaj z viškom? Se pravi, če imaš to srečo, da imaš višek, a ne, to v bistvu dajati tako neke splošne nasvete je v bistvu mogoče na po eni strani malce neodgovorno. Pomembno je, da veš, kakšen je tvoj profil, kakšna je tvoja lokacija trenutnih naložb in nekako smiselno sestaviti miks naložb, tako da težko je v bistvu kar tako povedati, zdaj pa pojte vsi na borzo pa kupujte delnice. A ne? Je pa smiselno reči, ne prodajati delnic zdaj.
Lejte, jaz zdaj ne vem, kakšna je situacija vsega posameznika. Na, jaz načeloma sem dolgoročni vlagatelj in jaz delnic trenutno pač nimam namena prodajati. Sem pa prodala kakšno naložbo v zadnjem recimo mesecu, dveh, ker pač je dosegla tist nivo oziroma treh mesecih, ker je dosegla tist rekordni nivo, ker se mi je zdelo, da je čas za prodajo. Ne. Načeloma pa ja, jaz nisem pristaš tega, da stalno si preveč aktiven trgovalec oziroma prodajalec ali pa konec tudi kupec, ne? Vi ste lani v enem intervjuju govorili o tem, kar je seveda splošno znano, da Slovenci niso ravno najbolj naklonjeni kakšnim delniškim skladom, da imajo najraje denar takole doma oziroma na banki. Zdaj ta kriza najbrž tega zaupanja ne bo dvignila, kvečemu nasprotno, ali se motim? Jaz mislim, da ne bo imela pomembnega vpliva, saj v naslednjem letu, dveh, najprej, če se navežem na vaše uvodne navedbe o tem, koliko več smo privrčevali v času krize, ne, to za same skupno soto prihrankov relativno na nivoju Slovenije ni tako zelo pomembno. Ne. Pomembno, kaj je za obstoječimi prihranki, kako jih realocirati. Ne. Tukaj smo Slovenci praktično v vrhu v Evropsko unijo ali pa v evroobmočju potem, koliko vrčujemo v bančnih depozitih. Sama priljubljenost, recimo delniških skladov, je v Sloveniji sicer podpoprečna, ampak relativno visoka v kontekstu vseh oblik vrčevanja, ki niso depoziti. Ne. Se pravi, ko vrčujemo vzemni skladi, skoraj to enačimo z delniškim vzemnim skladom, kar ni slučaj. V tujini so precej več sredstv v skladi denarnega trga, obvezniških skladih in podobno. Ne. Se pravi, ni čisto tako ena enostavna zgodba Slovenije. Slovenci imamo predvsem nenavadne vrčevanje navade. Ne bom rekel, da smo zelo konzervativni ali zelo agresivni, ne. Predvsem zelo odstopamo iz predvsem po mojem oceni zgodovinskih razlogov. Zgodovinski razlogi so bili predvsem pač izrazit bančni sistem v preteklosti, revalorizacija obrestnih mer, tako meni eri, tomi in podobno. Po drugi strani visoko zaupanje, ker je bilo pač edina oblika vrčevanja, ki ohranja realno vrednost v 80-ih letih, so bile nepremičnine, ne? Pa tudi kasneje zaradi te Zbinškovega zakona verjetno izgledalo, da so zelo donosne. Ne? Tako da to so zgodovinski razlogi, ki bodo izveneli skozi leta. Se pravi, in takrat se bo recimo približale slovenske vrčevane navade evropskim poprečjem. To pa, da pride do takih razmer, kot so sedaj v zadnjih tednih, ko pride tudi, smo zopet soočeni z nekim velikim nihajem na borzah, pa mogoče to Slovenci nismo tako zelo zaznali, na Hrvaškem bilo zelo izrazito, ko so tudi obveznice izgubljene na vrednosti, recimo. Ne. To so pa tiste stvari, ko ljudje pa začnemo razmišljati. No. To pa tista stvar, kot ste omenili, pač dela, začnemo Excel razmišljati, a res morda malo premalo privrčujem, to pa seveda dobrodošlo. Ne? In v takih razmerah ponavadi pride do, zaradi psiholoških dejavnikov, ne zaradi vsebinskih, do sprememb vrčevalnih navad lahko. Ne? V to smer, zdaj, v katero smer pa bodo šle? Pač 30-odstotni paci na borzah, če tako rečem, če lahko začnem iz tega stvari, pri nekem dolgoročnem vrčevanju so pričakovan dogodek vsakih recimo 7-10 let. Ne? Tako da to ni nekaj, kar bi bil nekaj do neverjetnega. Tudi ta kriza, ki smo imeli leta 2008-2009 za recimo 50-odstotnimi paci, to je bistveno redkejši dogodek kot 30-odstotni paci. Zdaj, kako ravnat? Mi smo že od samega začetka rekli, da je nekje najbolj verjeten stvar, ki je večina vlagateljev naredila, in ker ti večina je prestrašenih po visokih pacih in se boji dodatno vplačevati, je tako mi manj, znači, druga najboljša rešitev je ne storiti nič. Najboljša rešitev bi bila vrniti se nazaj k temu, kar je najbolj za nekoga primerno. Če nekdo star, na primer, 30 let in vrčuje za pokojnino, res ni smiselno, da vrčuje v čemerkoli drugem kot v delnicah, ker vrčuje za, ne vem, 50 let pričakovano, ne? Recimo v povprečni dobo vrčevanja. Ne? Če nekdo star, recimo, ne vem, 55-60 let, ima pričakovano dobo vrčevanja, recimo za pokojnino 15 let, ne, ne govorim do začetka upokojitve, ampak do povprečnega časa, tist ima, ne, ima neko mešanico, uravnoteženost. Ne. In po pacih cen delnic imaš kar naenkrat na mesto recimo 50-50, imaš sestavo 40% delnic, 60% varnih naložb, smiselno to pa tista najboljša stvar bi bila v tej točki, za katero je pa večina vrčevalcev nas je preveč prestrašenih pač po paci, da se pač poveča nazaj lokacija delnicam,
morda najmanj na 50% nazaj, če to smislo, morda pa celo nekoliko več, da skušaš malček špekulirati. Ne? Če se lahko dotaknemo teh depozitov, preko 20 milijard jih je trenutno, nas je zanimala struktura, oziroma starostna struktura, koliko so ljudje, ki imajo te depozite na bankah, koliko so stari, so nas je zanimalo. Tega podatka sicer nismo dobili, ampak špekulira se, da gre to pretežno za starejšo populacijo. Mladi nimajo načeloma depozitov na bankah. Poprečni znesek je 9000 evrov na pač odraslo osebo, medtem ko naj bila le peščica takšnih, ki naj bi imelo 100 tisoč evrov denarja na bankah. Tako da, kje je zdaj v bistvu denar mladih, ne? Mladi milenici, se mi zdi pa, da iščejo načine, kako v bistvu uloviti te patce, vroče zgodbe tudi lovijo takšne in drugačne, tako da v bistvu prihaja neka nova generacija bodočih vlagateljev in mislim, da bi bilo fajn, da te v bistvu dodatno izobrazimo, da ne bodo tudi oni žrtve takšnih zgodb, kot so bili naši starši z naložbami na Balkanu, recimo, ko so se izpostavili eni regiji, eni praktično naložbi, celotno svoje premoženje. To je tudi ena taka zanimiva stvar, se mi zdi, da kot je bilo rečeno, Slovenci imamo čudne varčevalne navade, tudi čudne investicijske navade imamo, radi investiramo vse v eno, bodi se to v kriptovalute, bodi se to balkanska regija, bodi se je to nepremičnina, ne? Zelo priljubljena naložba med Slovenci nepremičnina, ki jo kupujemo za vzvodom, torej ja. Za najemom posojila. Kriptovalute, ko si omenila, ne? Kako so se izkazale kriptovalute zdaj v tem obdobju? Ja. Mislim, tako kot smo pričakovali ali ne? Kriptovalute so v bistvu gibale se dosti podobno kot delniški tečaji, zdaj tudi se je poskočil, Bitcoin je poskočil. Ravno tako kot nismo pričakovali, če se navežem na vprašanje. Se pravi, niso se obnašali kot zlato, ampak kot finančni instrument, kar tako. Pa so. Ne? Točno ja, to, tako, ja. Oziroma tudi... V bistvu to je bilo nekako presenečenje recimo temu tako. Ne? Ja. Vsi so odgovorili, da je to v bistvu kot nekak zaščita pred padci na borzi, ampak se ni izkazala kot zaščita. No pa še k zlatu. Pojedimo, kar ste ga ravno omenili, ne? Sprav zlato je šlo gor. Delnice so šle tudi potem gor. Ja, ampak a se je zlato zdaj ponovno, tako kot tisti, recimo, ki, bom rekel, prisegajo na te plemenite kovine, ne? Izkazalo kot dober hranilec vrednosti? To, da je zlato v razmerah kriznih hranilec vrednosti, ne, se pravi, ni nihče oporekal. Problem je bil to, da zlato ni hranilec vrednosti v vseh drugih razmerah. Ne. To je največji problem, ker večino časa ni krize, ne, pač v katerem živimo. Ne. To je ključni problem zlata. Ne. Realne donosnosti zlata so še vedno pač v primerjavi z vsemi finančnimi naložbami, če gledamo malo daljše obdobje, 50, 100, 200 letna, v bistvu zelo slabe primerljive donosnosti. Ne? Tako da, jaz se spomnim na zadnje, ko je bilo zlato tako približno, da so me tudi, bom rekel, vlagatelji ali pa drugi, recimo znanci, spraševali, na zadnje je bilo to dobrih 10 let nazaj v času prejšnje krize, ne? Tako po prvic povedano, ne? Se pravi, in to je normalno, pač ljudje imamo nekje iz različnih razlogov zapečeno v nekih malih možganih, ali kje, da je pač zlato za take čase. Zdaj, a se bo res izkazalo, recimo, ko bomo pogledali čez 2 leti nazaj, kaj pa je bilo najboljše imetne, a je res zlato bilo boljše, recimo, ne vem, kot delnica, kot recimo državna obveznica, to bomo šele videli. Ne? Kaj pa kot denar na banki? To bomo tudi še videli. A mogoče pri zlato je to, ona, ta občutek, da lahko ti to prijmeš. Ampak pri fizičnem zlatu je še cel kup enih drugih stroškov, ki nastane od hrambe do tega, da moraš upoštevati razliko med prodajno pa nakupno ceno. Je pa tudi zdaj opažamo izredno veliko zanimanje za zlato, zlasti med starejšimi, ti s 55, nad 55 plus. Je pa zanimivo, ko gledamo primerjavo, Ko govorimo o zlato, o zanesljivi in varni naložbi, zlato v bistvu niha sicer manj kot delnice, ampak pomemben je ta miks, ne? Kako se staviti portfelj. Pogledala sem indeksni sklad, ki sledi ameriškim državnim obveznicam, ta je v letos pridobil 24%. Zlato je pridobilo 12%, dober, delnice so v minusu 10%. Zdaj pa, če mi sestavimo uravnotežen portfelj, 80% delnic, 20% recimo državnih obveznic, smo ustvarili 3% minusa. Medtem ko 80% delnic in 20% zlato
za ta, smo naredili pa 5% pač izgube. Ne? Tako da, kaj zdaj boljš, obveznica ali zlato? Zame je jasen odgovor, da je obveznica boljši, ne, ker to je pokazala zgodovina, ne, pričemer pač pri zlatu, ne, ker ni denarnih tokov, ne, se vedno zanašaš samo na to, da boš našel kupca, ki je pripravljen plačati več, kot si danes, za donosnost pozitivno. Ne. Medtem, ker pri obveznicah vseeno dobro od zadnjih letih precej manj, vseeno dobiš tudi obresti. Ne. Pač v Evropi je pa pač morda druga zgodba, ti si omenjala ameriške obveznice. Ne. Evropi ima vseeno negativne obrestne mere na varno obveznice, je pač zgodba nekoliko drugačna. Zdaj finančni svetovalci, če mogoče lahko sem še to dodam, opažam, da ponovno svetujejo vlagateljem do 20% zlata v portfeljih. Ne vem, se mi zdi kar precej visok odstotek to. Mislim, finančni svetovalci, ne, nekako imaš finančni svetovalci in finančne prodajalce. Ne. In najlažje je finančno prodati tiste produkte, ki so imeli lepo preteklo donosnost. Ne. Tako da, če bi jaz nekomu želel svetovati, kakšnega finančnega svetovalca ne izbere, bi rekel tistega, ki ima enak nasvet danes, 5 let nazaj, 10 let nazaj in 15 let nazaj. Za osebo, kot sem jaz danes. Ne. Kaj ti pričakovane donosnosti različnih naložbenih razredov, njihova tveganost se ne spreminja tako močno. Seveda, ja, nihajo malo, ampak stališča nekega dolgoročnega vrčevanja, to ni tako pomemben dejavnik, so veliko pomembnejši dejavniki na strani posameznika, da tisto, s čimer si začela pač nekako današnjo oddajo, da splošnega nasveta ni, ampak veliko pomembnejše kot to, a so danes delnice drage ali poceni, a je zlato drago ali poceni, za posameznika je veliko pomembnejše to, a je star 30 let, koliko otrok ima, a je zdrav, a je bolan, a ima že nepremičnino kupljeno, ali je kupljeno in ima kredit, ali pa ima najeto. Ne. To so veliko pomembnejši razlogi za finančni nasvet kot dejavniki na strani kapitalskih trgov. Tečajnica. No, zdaj, ko ste že ravno omenili nepremičnine, pa se ustavimo še pri njih. Ne. Sem slišal nekaj zanimivih mnenj v zadnjih dneh in tednih, čež zdaj bo pa čas za nakup nepremičnine. Kaj se bo dogajalo na tem trgu? Na mojih financah smo naredili v bistvu skupaj z Capital Genetics raziskavo cen, kaj se bo dogajalo s cenami nepremičnin zdaj po koronavirusu. V drugem četrtletju je pričakovati, pač 3 scenarije smo naredili. Od tistega najbolj optimističnega do tistega najbolj pesimističnega v prestolnici nekako pričakovati od 12% do 27% upad cen. To je v drugem četrtletju, ki je praktično 2 meseca nepremičninski posredniki niso praktično nič mogli delati. Ne? Do konca leta bo ta upad bistveno nižji in sicer se nekako pričakuje v najslabšem primeru do 12% upad cen v prestolnici. Na ravni države, brez upoštevanja prestolnice, bo pa ta upad bistveno nižji. Težava je ta, ne, da imamo še vedno premalo ponudbe, popraševanja pa je še zmer precej. Ne? No, ampak ponudba se bo najbrž povečala, ne? Namreč veliko stanovanj je zlasti v prestolnici, ki so bila kupljena z namenom kratkoročnega oddajanja, ki bo zdaj, vprašanje koliko časa, bolj kot ne zamrlo. Ne? No, ja, seveda, turizem je najbolj pač oškodovana panoga zaradi te koronavirusa, pa vendar, ne, ljudje, ki so kupovali te nepremičnine z namenom kratkoročnega oddajanja, zdaj poskušajo to oddati dolgoročno. To bo seveda ustvarilo pritisk na cene najemnin, na višino najemnin. Po drugi strani pa jaz menim, da večina ne bo šla v brezglavo prodajo teh nepremičnin in pod ceno, zaradi tega, ker imamo na drugi strani en drug ukrep in sicer to je 12-mesečni odlog plačila posojil, tako da 7000 Slovencev je, fizičnih oseb je trenutno izkoristilo to možnost odloga posojila in mislim, da ne smemo pričakovati, da bo pa kar naenkrat prišla vsa ta stanovanja na trg in da bomo lahko veselo po ceni kupovali nepremičnine. Mogoče prejšnjič, ko sem bil pri vas, sem omenil, da so večina vrednosti delnic izhaja iz oddaljene prihodnosti. Ne? Pri nepremičninah to nekoliko manj velja, ampak tudi večina vrednosti nepremičnin, recimo, če jo kupiš z oddajanjem, ne, izhaja iz tega, koliko bo denarnega toka od te nepremičnine, da pa neto denarnega toka čez leto, 2, 3, 4, 5, 10, 20, recimo, da ima 20 let do naslednje velike obnove stanovanja ali pa hiša, ki jo kupiš. Ne. Tako da gre se predvsem zopet za to, koliko, se pravi, bi se rekel, pri
spremembi cen v Sloveniji, pa zlasti v Ljubljani, gre predvsem za to, koliko so imele ugrajeno že pričakovanje po izjemno visokih najemnina zaradi recimo oddajanja tujcem k teh kratkoročnih najemov. Ne? In druga stvar, ki je tle pomembna, je ta, kolikšen odstotek vlagatelja lahko v likvidnostnih težavah, ker je najel posojilo za nakup, ne glede na 12-mesečni moratorij na vračanje, ne? Koliko pa takih vlagateljev za svoje finančne presežke investirali? Te pa nima take likvidnostnega pritiska, da bi pač morali nujno unovčiti, nujno morali za pol nižjo najemnino oddati. Ne? Je pa seveda po drugi strani pa vedno tako, ne, da gre pri celotni zadevi tudi zato, da so pa na boljšem najemniki stanovanj verjetno zaradi tega. Ne? Tako da kot vsaka se pravi in bo tem ostalo potem več prihrankov za druge stvari, ne, če bodo nižje najemnine. Kruno Abramoviče, rečem inflacijsko tveganje, kaj rečete vi? Da je to najpomembnejše tveganje pri dolgoročnem varčevanju, se pravi, gre za to, da lahko izgubimo realno vrednost naših prihrankov, ki jih imamo, če jih ne investiramo tako v take finančne naložbe, ki bodo rasle hitreje od inflacije. Ravno pred približno 14 dnevi je prišel podatek o deflaciji pri nas. Kako razumeti ta podatek v luči tega opozorila? Evropska centralna banka si želi dvigati inflacijo. Ne? Se pravi, gre načeloma za to, da deflacija je že samo po sebi slab podatek, ker pač odraža padec BDP-ja. Ne? To je tista stvar, ki je glavna. Druga stvar je pa ta, da z tem, da nastane deflacija, je velik problem, je to narodno-gospodarski. To ni tisto vprašanje, samo zdaj gremo že to, zakaj deflacija problem, ne samo glede inflacije prej. Kaj ti, ko enkrat deflacija, ljudje začnemo odmikati potrošnjo v prihodnost. Če ti pričakuješ, da bo 2% deflacija in morda ne rabiš ta trenutek novega hladilnika, počakaš 2 leti, ker veš, da še 2 leti plačo 5% manj za hladilnik, če tako grobo povem. Ne? In kaj se potem zgodi, ko vsi začnemo tako ravnati, odlagamo potrošnjo, to je bil velik problem v 19. stoletju, recimo dokumentiran to začetku 20. stoletja deflacija, takrat to izjemno negativno vpliva na investicije podjetij, kreditno povpraševanje se zniža in pride do tako imenovane deflacijske spirale, ne, ki je podobno nevarna kot hiperinflacija. Ne. Zaradi tega je deflacija v splošnem slaba novica, čeprav se zdi kratkoročno dobra, v smislu, da realno naši prihranki več kupijo. Ja. Tisti, ki imajo visoke prihranke in so recimo, je to dobra novica, ker njihova realna donosnost bo zaradi tega bolj pozitivna kot sicer. Ja. Za tiste pa, ki so recimo kreirajo dodano vrednost, recimo zaposleni, podjetniki in podobni, je pa načeloma deflacija slaba novica. A mogoče lahko še povemo, zakaj je prišlo do deflacije oziroma zdaj statistični urad je objavil, da je prišlo do deflacije predvsem, da so k temu prispevali cenejši naftni derivati in pa seveda tudi pocenitve elektrike. No, ampak to je tranzitorni dejavnik, ne zapravi, sama cena nafte je tranzitorni dejavnik, dokler se ne prevede v recimo niže cene hrane, recimo preko umetnih gnojil in podobnega, ne. Hočem reči, da je dosti bilo enkratnega dejavnika pri tej deflaciji, ampak vseeno to ni dobrodošel za splošen cilj, ne, ki je povečati kreditno aktivnost v evroobmočju, če se zdaj ohrani na evroobmočju, ne, bi bilo dobro, da pride inflacija, a inflacija pa ne bo, dokler ne bodo presežne kapacitete, recimo proizvodnih storitvenih družb zasedene, od česa smo se po zadnjih mestih precej oddaljili. Ne? Mogoče, če se dotaknemo še malce tega goriva, ne? Presenetil nas je tist podatek, ko so dejansko plačevali za odvoz nafte. Odvoz nafte, ja. Potem sem se pa vprašala, koliko dejansko bomo mi čutili to pocenitev in če pogledamo strukturo cene goriva, ugotovimo, da je 75% plačamo trošarin in dajatov. Se pravi, pod 75 centov na liter ne bo šlo. Drži. Ja, Hvala lepa Kruno Abramovič, predsednik uprave NLB Skladi za obisk v studiju. Midva se pa vidva čez en teden. Najlepša hvala, lep pozdrav. Tečajnica.